domači trener, gospod Luka Elsner. Ja, v uvodu to tekmo, vsaj kar se tiče prvega polčasa, je bil mogoče malce preveč potrpežljiv z naše strani. Vseeno smo si želeli seveda držati žogo, prisiliti Krko, da se veliko premika in da bo to sigurno terjalo nek davek za njih v drugem polčasu, kar se je v nekem momentu tudi izkazalo. Vsekakor pa način, s katerim smo v prvem polčasu probali biti nekak nevarni za gol, je preveč usmerjen v neko prazno posest, držimo žogo, ampak obračamo stvari, smeri in strani in ne pridemo konkretno do gola in to seveda ni dovolj na našem igrišču, malo premalo agresiven pristop je bil in je potem tudi v zaključku prvega polčasa kar nekaj nevarnosti za naš gol, tako da ta nekonkretnost v samem zaključku, v želji po golu je bila malo problematična v prvem polčasu. Hkrati pa nismo mogli zdaj preleteti čez Krko, ki je nanizala nekaj dobrih rezultatov in oduzela pike velikim ekipam v ligi, tako da tudi neka pozornost na to je bila z naše strani. In pa seveda potem, ko smo malce spremenili to, bili malce bolj konkretni, malo bolj nevarni za gol, smo prišli do nekih situacij, gol nam je to bistveno vse skupaj olajšal, ker pa izhajamo iz neke dobre, stabilne faze branjenja, je potem tako tekmo lažje spela do konca in rezultat je plot neke organiziranosti naše in iz tega potem prihajamo do priložnosti in ta rezultat je pravilen v nekem pozitivnem razmišljanju za nas, izkoristili smo priložnost, ki smo si jo sami izborili, da se povzpnemo malce po listici oziroma da se dotaknemo nekih dobrih pozicij in tukaj smo, da smo pričakali reprezentančno pavzo še dodatnim motivom za naprej. Z moje strani, v strani igralcev je še potrebna pohvala našim vzdrževalcem, kajti za naš način igre, za naše principe nogometa moramo imeti dobro podlago in trenutno je naše igrišče izredno dobro pripravljeno in se ob tej priložnosti bi tudi radi vsi skupaj zahvalili, da je tudi truda vloženega, da je ta podlaga najboljša, kar se da in nam to vsekakor veliko pripomore k temu, da na domačem igrišču zmagujemo. Kakšna bi bila dejansko zamisel, da ti si menjal v polčasu, kako smeč in se tako naprej bolj izpade nenavadno, če potem rečemo, da je funkcionalno pa odlično vse skupaj gleda? Problem je v tem, ker imamo dejansko na razpolago kar nekaj profilov za to pozicijo. Uvodno razmišljanje je bilo, da z neko širino in z nekimi predložki se strani bomo lahko bili nevarni, pa se je to izkazalo za napačno, oziroma nismo izkoristili položaje na bočnih na strani, da bi te predložke pošiljali in jaz sem tudi hotel, da občutimo, da je potrebno drugače funkcionirali, kot smo v prvem polčasu, da moramo biti bolj konkretni. Profil Kousa je ustrezal tej zahtevi, ki sem jo imel za drugi polčas. Vsekakor pa je tle v spredju ekipa in vsaka poteza se sprejme v dobro biti ekipe in pač vsi karakteri, vsi igralci bodo ego dati na stran v tem momentu, ker je ekipa v prednosti in danes je na našo srečo se izpeljalo tako, kot smo si želeli na koncu. Je pa potrebno, ko stvari ne funkcionirajo v pravo smer, probati najti rešitve. Vesta napredek je pošel tudi posledica tega, da ni nič to krenjal v ekipi, prej vemo, pogosto so bili nekako stabiliziranih 10 igralcev. Ti igralci se tudi bolj čutijo sedaj, koliko se recimo pri tem. Ja, za razvoj nekih avtomatizmov je sigurno potreben čas in pa skupno funkcioniranje na tekmah, to največ prinaša. Vsekakor jaz vidim v tem nekaj pozitivnega, da se lažje najdemo potem na igrišču, da se bolje razumemo, da je ta komunikacija bolj funkcionalna. Hkrati moramo pa zdaj gledati, da bomo prihajali v neko obdobje, kjer bojo pa neke rotacije potrebne, kjer bodo prihajali kartoni, kjer bodo
poškodbe se pojavljale, bolezni in moramo imeti ves kader neko napetosti, pod napetostjo in da bodo vsi pripravljeni uskočiti takrat, kot je to potrebno, ampak vidimo, da neko sodelovanje v fazi napada se izboljšuje, če primerjamo tekme proti Kopru, Mariboru, se tle vseeno nekaj premika, je pa osnova naša, da je ta faza branjenja dobra in trenutno je. Če ni več vprašanj, najlepša hvala.